Živijo jogi, jaz sem Urša. Tole je morska različica joge za ženske. Danes vadimo zaporedje za bolečo menstruacijo. Za drugi, tretji dan, tako ka ni več tako hudo. A, kaj ta ni v redu, še enkrat. Živijo, jaz sem Urša. Tole je joga za ženske, morska različica, še vedno. Danes vadimo zaporedje za normalno, zdravo menstruacijo. Tretji, četrti dan. Potrebujete bolster, odejo, trak, blazino, pa začnemo. Prvi današnji položaj je polovična luna, Ardha Chandrasana. Jaz bom izkoristila pripomočke, ki jih imam na razpolago. Želimo si vaditi podprto različico. Pomeni, da potrebujete steno ali pa takole super ograjo, ki imam jaz. Če nimate tega spodnjega dela, imajte kocke, na katero date roke. Se pravi, stopimo na desno nogo, prenesemo težo na desno roko in desno nogo in potem dvignemo zadnjo nogo in jo lahko jaz tukaj odložim na ograjo. In malo preverim, malo popravim razdaljo. Spodna noga ne bo kar pokrčena toliko časa, da ugotovimo, ali gleda koleno v pravo smer. To je tukaj najpomembnejše. Potem pa začnemo odpirati trebuh, prsni koš, proti nebu. Roko položim tlele. Jaz lahko še glavo naslonim tlele na tole ograjco. In potem lahko mogoče stegnemo stojno nogo. Ni nujno, kot rečeno, če vas preveč zateguje, ni treba. Lahko ste tukaj vaš čas. Tukaj. Zdaj, bolj prav bi bilo, če bi jaz imela tole nogo više. Ampak, ker si želim danes tako menstrualno, leno različico polovične lune vaditi, bom vadila tukaj. Lečem rame strano do šes, obračam rebra proti nebu, lahko tudi takole naslonim glavo in gledam gor. In diham. In potem pogledam tla, zapustim položaj. In ponovim vse skupaj na drugo stran. Se pravi, leva stran, leva noga, leva roka. Dvignem desno peto gor. In obrnem. Roka počiva na zgornji nogi. Včasih stegnem nogo. Morate videti, ta ograja je tudi malo nazaj nagnjena. Bolj optimalno je, če imate steno navpično. Ta položaj čudovito odpira tale trebušno-medenični predel. Res eden redkih položajev, ki odpira ta del telesa v vse smeri. Tukaj lahko zgornjo peto še malo potisnem v ograjo. In potem stopam nazaj. Se dvignem. Nadaljujemo z eno ležečo asano, kjer potrebujemo polštar, trak. V bistvu ponovimo položaj, ko smo ga vadili prvi dan menstruacije. Spet odpiramo srednji del telesa, dvignemo nogo, jo pripeljemo na stran in odložimo na polštar. Rame stran do šes. Lahko je ta položaj danes, ker ni več tako hudo, malo bolj intenzivan, tako da vlečemo nogo v sklep, pritiskamo spodno nogo v tla. Ampak še vedno smo zelo pozorni na to, da je trebuh mehak pa sproščen. Lahko ga spet potipate z roko. Ja, rame ne boste težki na tleh. Z vsakim vdihom dvigamo prsni koš, čutimo, kako se rebra razmikajo, kako se ključnici dvigata. Z vsakim izdihom pustimo trebuhu, da tone proti tlom. In potem dvignemo nogo, namenjamo stran. S temi položaji si želimo ne samo sprostiti trebuha pa maternico, ampak tudi malo revitalizirati energijo telesa. Zdaj, med menstruacijo, še posebej, če so boleče, si želimo načeloma sam zvite ležati na kavču, ampak to ni vedno idealno, če želimo izboljšati potek
posameznih menstruacij, se pravi, če si želimo manj bolečin. Lažje okrevanje po njej, več energije v siceršnjih delih cikla. Ja, stegnemo nogo, vlečemo nogo v sklep, kontra noga je na tleh, čim bolj na tleh. Trebuh mehak, sproščen, širok. Ja, in potem dvignemo nogo. Se pokotalimo iz položaja in se usedamo. Usedali se bomo v položaju junaka in tokrat kar na kocki. Se pravi, usedli se bomo na kocko. Spet malo bomo še rame zbudili. Ja. Zdaj stopali stisnem kocko in se usedam. Tako da pustim gležnje ves čas skupaj. Nočemo tudi, da gležnji padejo narazen. Želimo si zunanje gležnje tle potiskati k notranjim gležnjem. Ja, obstaja cel kup namestitev v tem položaju, ampak če čutite nelagodje v kolenih, potem se morate sesti više. To je bistveno, kar moramo vedeti, ta položaj. Pustimo, da je križnica težka, da je trtica težka. Tako da se trebuh umakne nazaj. In potem prepletemo prste, dvignemo roke. Kakršnokoli dviganje rok, takoj pospeši srčni utrip, takoj se dvigne naš puls, takoj se poglobi dih. Nočemo tega preveč, samo tako, da začutimo, kako zaokroži energija po telesu. Stisnemo palce skupaj, podaljšamo trup in potem to ponovimo še na drugo stran. Ok. Maknemo kocko. Prepletemo bližnje. Stegnemo noge. Stegnemo kolena, tako da pritisnemo kolena na tla, da na ta način regeneriramo kolenski sklep. Potem pa vzamemo spet polštar. Naredili bomo različico, kjer objemamo polštar z nogami in strupom. Spet taka zelo, zelo, zelo sprostilna različica. Pustimo telesu, da se oblikuje čez tale pripomoček, da pada proti tlom. In spet približno enako število dihov namenimo levi in desni strani. Dvignemo. Tale polštar bomo uporabili za podpiranje glave v strešici. In sicer začnemo tako, da položimo glavo na vrh tega polštra. Stegnemo roke, položimo dlani na blazino in potem povalamo glavo, zavihamo stopala in dvignemo kolena. In dokaj ugotovimo, kako smo z močjo, ali tole gre, ali je še to prehuda za ta čas menstruacije. In potem počasi dvignemo zadnico malo više, se odrinemo nazaj, podaljšamo stranske dele trupa. In zdaj ne bom vam težila, da stegnete noge. Če čutite, da to danes nikakor ne gre, potem bodite tukaj nekaj časa in potem počivite. Če veste, da lahko stegnete noge, z dvignjenimi petami, z dvignjenimi stegni in potem, če lahko, z izdihom odrinemo celo telo nazaj, še posebej vrh stegen. In pete bojo samo od sebe šle nižje proti tlom. Čisto se ene, če pridejo na tla ali ne, lahko se potrudite, pa jih potisnete na tla.
Idealno bi bilo, da le imeti zadnji eno steno, pa pritisniti pete v steno, to sprosti trebuh še bolj. Tako da potisnite pete nazaj in opazujete, kako se trebuh dvigne proti hrbtenici, kako postaja votu sproščen, mehak. In potem počivamo. Kolena na tla, čelo na polštar, naj bo vrat čist, mehak. No, potem se dvignemo in nadaljujemo s super učinkovitimi sedečimi položaji. Potrebujemo spet dekco, malo diagonalci. Stegnemo noge, čano širšasana. Počasi izvlečem to roko, tako da pustim koleno, da ohranja čim več prostora. Spet na polštru. Danes si želimo ta položaj narediti malo bolj intenzivno, tako da najprej zasukamo trebuh proti stegneni nogi. Povlečemo stegneno nogo v sklep in potem gremo naprej. S tem zavedanjem, da se trebuh obrača proti stegneni nogi. Naslonimo čelo na polštar in se z naslednjimi nekaj dihi oblikujemo v položaj. Stegnene noge so vsake toliko časa odrinjene nazaj v sklep. Tako da pritisnem peto te stegnene noge v tla in povlečem stegen nazaj. Tu še globlje sprosti trebuh, mu da prostor, da ga lahko zasukam. Še druga stran. Noga gor. Čeprav je ta vadba še vedno nežna, blaga, da se ne dvigne puls pretirano, pa je že sam način vadbe malo drugačen. Se pravi, ne želim si ves čas samo zlivati s tlemi in absolutno počivati in porabiti čim manj energije in generirati čim manj toplote, ampak že skušam ustvari če več prostora v telesu. Se pravi, grem globlje v položaj. Zavem se ram, ker se omakne od ušes. Trebuh obračam proti stegnu. Zavem se raztega v ledvenem delu. Tik nad križnico, tisto tkivo se zdele. Mehča in razteza in polni svežo zalogo energije. Stegnemo noge. Naredimo še en predklon, še en dolg iztek naprej. Med menstruacijo na splošno si želimo delati te globoke raztege. Pokazala vam bom eno različico, kjer je trebuh čist naslonjen na polštar. Je malinko zahtevnejša, zato ker zahteva veliko elastičnosti, ampak zakaj pa ne? Se pravi, trebuh potisnemo v polštar, potisnemo v trebuh, tako da prsni koš počiva in potem se uležamo na polštar. Lahko prijemamo stopala. Sprostimo vrat, rame omaknemo do šest. Ja, več faktorjev odlede pripomore globlji sprostitvi. Eden je ta, da je trebuh podprt. Da ga sam polštar sili k temu, da se omakne nazaj, da počiva. Drugi je to, da so stegna globlje na tleh, ker jih teža bolstra in teža našega telesa potiska v tla malo bolj. Pomeni, da ni treba z vso silo pritiskati, stiskati mišice, jih napenjati in
potiskati kolen dol, ampak da dela to že gravitacija v kombinaciji z bolstrom. Čelo je podprto. Če podpremo glavo, se živčni sistem avtomatično umiri. Počasi dvignemo. Dvignemo glavo. Zravnamo hrbet. Še en čudovica deč položaj nas čaka. In potem se spet uležemo. Imejmo eno samo dekco, takole. Malo se više. Dve kocki za oporo. Baddha konasana. Stopala skupaj, kolena narazen. In zdaj kocki sta tlele, zato da se lahko oprem na kocki in malo dvignem težo. Stisnem pete skupaj, stisnem stopala skupaj, vlečem rame nazaj. Z vsakim svežim vdihom dvignem prsni koš, z vsakim izdihom stisnem pete skupaj, čutim, kako se medenični sklepi rahljajo, mehčajo. Tukaj naj bo trebuh čist sproščen. Mišice medeničnega dna čist sproščene, mehke. Tukaj visim na rokah dejansko. Sporo različica, ki lahko popolnoma sprostim. Vse, kar je v območju trebuha in medenice. Zapremo nogi. Legli se bomo v spet v tako ležečo svečo. Ampak danes bomo dodali noge v metulju, se pravi. Zložimo pripomočke, kot prejšnjič. Naj bo vse naravnost, ti pasten, da bi pri pomočki lepo simetrično zloženi, ker če niso to lahko neugodno. S trakom si bomo zvezali noge danes na čist enostaven način. Takole bomo dali zanko čez stegna in čez gležnje in ne naredi zanke preozke. Naj bo taka dosto ohlapna in ne bo rinka na sredini, tako da jo boste lahko regulirali. In potem se uležemo na polštr. Spet, želeli si bomo rame na tleh in najte treba ta pravo mesto, da lahko rame spustim na tla. In ko vidimo, ok, to je, reguliram zanko, odprem noge v Baddha konasano. Jaz sem precej dolga, tako da mi zdom tistole kocko pod stopali. Lahko, da bo polštr dovolj dolg za celo vaše telo. Ta položaj je čudovit. Jaz ga imam najrajši po mojem med menstruacijo in najboljši. Paziti morate samo, da ta rinka, da je rinka dovolj nizko, da vas nažul v trebuh. In potem zapremo oči in se prepustimo v položaju, čist podprte, varne. Poleg tega, da sprosti za, da skrbi za sproščeno maternico, ta položaj nežno masira ščitnico. Je delna inverzija, ker je srce više od glave. Pomeni, da srce vseeno malo počiva v tem položaju. Da nam je tudi srce hvaležno. Vadimo zunaj, se doskrat zgodi, da nam kaj lize po roki in potem se
moramo odločiti, ali reagiramo ali ne. Da pustimo živalcem, da pravijo to, kar morajo. Čez nekaj časa poglobimo vdih in zapustimo položaj. Znamo trak. Se odrinemo nazaj. Pustimo si še nekaj trenutkov. Take na šavasane. Če se že zavedate tega, da noge vsakič prekrižate v drugo smer, potem je zelo pomembno, da jih vsake toliko prekrižate na nenavaden način. Počivamo na koncu izdiha. Potem spet nežno poglobimo vdih. Pokrčimo komolce. Dvignemo kolena. Se prekotalimo na bok. Se usedemo. Poiščemo nekaj, za kar smo hvaležni. Naredimo globoko dih, pa izdih. In se v mislih zahvalimo. Hvala lepa vsem.